Belek Turčija, intervju Vijolični 1-1 v studiu. Prav lepo pozdravljam glavnega trenerja vijoličastih Anteja Šimundžo. Dober dan, lep pozdrav. Ante, priprave, zastavljeni cilji izpolnjeni, nekaj o tekmah, ki so za nami in dveh tekmah, ki bodo jutri. Ja, priprave so oddelane do zdaj v zelo dobri smeri. Imamo stvari, ki si jih moramo normalno še nadgraditi, ampak začrtana pot, ki smo postavili, začrtane stvari, ki smo si želeli, smo opravili. Seveda nas še čaka zaključek priprav, ki je zelo, ali če ne najpomembnejši del. Pomeni 2 tekmi po 90 minut, seveda z manjšimi rotacijami in potem priprava v naslednjem tednu za tekmo proti Aluminiju. Tekme, kjer bi izpostavili do zdaj mogoče? Za mene so vse tekme pomembne, predvsem zaradi tega, ker so priprave ravno za to in to so pripravljalne tekme, da se pripravi za prvenstvo. Meni od Nafte do zadnje proti Šahtjoru fantje na visokem nivoju. Dejstvo je, da smo proti Lehu bili rezultatsko neuspešni, ampak vemo mi zakaj. Vrh pripravi tisti, katerega smo želeli in mi se pripravljamo za prvenstvo, ne pa za pripravljene tekme. Zato stoji jutrišnji 2 tekmi po 90 minut za vsakega posameznika, mogoče kdo več, kdo manj. Tako da nekako iščemo približno enako minutažo za vse igralce, da imajo vsak svojo priložnost in potem seveda izberemo, odločimo, kako nekaj oziroma izberemo, odločimo in potem gremo v prvenstvo. Zanima nas, koliko nogometnemu trenerju pomaga, če ima za sabo kariero nogometaša in je spoznal različne pristope in razmišljanja o nogometu, recimo tako vi Švedska, to je mogoče ena skrajnost, pa Japonska, mogoče druga. Koliko je to v pomoč nogometnemu trenerju? Odvisno, koliko stvari si zapomniš, koliko stvari dojameš, koliko stvari te zanima. V vsakem primeru življenje v drugih državah, spoznavanje novih kultur je tudi za življenje zelo dobro. Nogometna stvar je v tem, če se ukvarjaš z tem poslom, toliko večjo širino dobiš kot oseba, kot trener. In meni so vse te države dosti dale, predvsem delo z trenerji. Niso to top Liga 5, ampak enostavno kultura, ki je ponovno drugačna od naše. Ena borba za mesta, ena borba za pozicije. Kar je meni zelo dosti dalo takrat je, da smo bili v vseh državah tujci. Pomeni sedaj Evropska unija imaš dosti večje število tujcev, tujci so izven Evropske unije in mi smo bili in 3 so lahko samo igrali. Tako da ena konkurenca z tega vidika zelo dobra, neznana tem času, ampak meni to dalo ogromno. In mislim, da če se želiš ukvarjati s tem poslom in želiš razmišljati v tej smeri, je vsekakor izkušnja kot igralec, ti lahko pomaga v določeni meri kot trener. Je pa to dan in noč in seveda, če nisi na nivoju trenerja, kar se tiče razmišljanja vsega skupaj, so te izkušnje iz igralskih dni malo vredne. Tako da moraš najti eno sredino, moraš najti eno kompenzacijo, ki ti lahko pomaga, seveda. Je pa trenersko delo ponovno drugačno kot igralsko. Torej, če je bil trener napadalec kot vi, ni podzavestno bolj kritičen do tistih, ki igrajo v napadu, oziroma mora to pozabiti? Ali pa ne. Ali pa ne? Jaz ne želim tega, da bi delil igralce, ampak enostavno vsem pošteno povedano, nekako ne bolj sem kritičen do napadalcev, si več zahtevam od njih, ker vemo, da se nogomet igra za gole. Izhajamo iz obrambe, definitivno je obramba tista, katera je merodajna, katera je izhodišče. Kot napadalec pa seveda pošteno si želim, da bi izpopolnili, si želim, da bi prihajali priložnosti, enostavno, ker cela ekipa dela za to, da en zabije. Največkrat, ker je najbližje golo, je to napadalec, mogoče z tega središča. Izredno dinamičen, izredno agresiven, ampak vse vemo, priprave so eno, tekme so drugo, tako da najbolj pomembno je, da se aklimatizira, da se navadi na slovenski način nogometa, na slovenska igrišča, na slovenske sodnike, navijače in tako naprej. In potem, ko bo ta adaptacijski čas šel mimo, bo lahko začel kazati dobre predstave. Mlad igralec, en igralec, kateri je pokazal, da ima nekaj, kar mi nimamo, kar pogrešamo, kar v modernem nogometu je zelo pomembno, predvsem igro 1 na 1.
predvsem v dinamiki z hrbtom proti nasprotnikovemu golu. Tako da najpomembno pri njemu je, da tudi on začne komunicirati, govori angleško solidno, mora to popraviti, komunikacija je zelo pomembna. In tukaj je z njegove strani malo daljši čas adaptacije, zaradi tega, ker je zelo mlad, nekaj časa ni igral. In tukaj v prihodnosti verjamem, da bo lahko potem, ko se vse te stvari poklopijo, potem bo pokazal, zakaj je to. Lani iz druge lige, srčni igralec, ima določene kvalitete, ima določene minuse. Najpomembno je, da je mentalno na nivoju, kar se tiče dojemanja Maribora. Je navijač Maribora, bil kot mlad otrok. Druga stvar pa je, ko ti tukaj igraš. Zelo drugače se moraš začeti obnašati, dojemati, kar se tiče samega kluba. Enostavno ti si zdaj del tega, ki je največji v državi in tako se moraš tudi obnašati. Enostavno pri njegovem, za njega je najpomembno to, da mentalno ostane na nivoju, kar zahteva NK Maribor, ne pa z srčnostjo. Srčnost moraš izkoristiti v igri, ampak mentalno moraš biti na nivoju NK Maribora, da lahko potem pokaže svoje kvalitete, katero nam je tudi v pripravljenih tekmah pokazal. Igralec, katerega poznamo, katerega smo vedeli največ, najbolj všeč, tako kot sem že dejal, je, da je zmagovalec, da želi zmagati, da ima tisto prodorno silino, katero v drugi igralci nimamo, predvsem na krilnem položaju, in verjamem, da bo odgovoril na zahteve. Seveda ni pa to samoumevno, da je prišel sem in da bo igral, mora se dokazati, mora biti na nivoju, katerega si želim, in verjamem, da bo nam dodal vrednost, katero potrebujemo v fazi napada. Zelo pomembno zame in za ekipo, za slačilnico zelo pomembno. Martin je dal dosti svoj skozi in že na začetku sem rekel, mene najbolj zanima njegovo zdravje. Ker ko je zdrav, potem lahko tudi odgovori na zahteve na igrišču. Hvala Bogu, imamo tukaj Žiniča, ki nažalost se je poškodoval. Imamo tukaj Piusa, kateri je novi in Miki za svojimi izkušnjami lahko ogromno pomaga, seveda. In ko bo prišel na nivo tekem, bomo imeli dobro izbiro na desni strani. Nam je uspelo tako pri vseh intervjujih bolj ali manj dobiti tudi nekaj fotografij z vaše mladosti, mogoče tudi ne samo nogometnih. Pa bi prosil, če jih pokomentiramo. Kot otrok. Plečnikova. To je Plečnikova, ja. Plečnikova ulica, ja. To pa je, to smo star 2,5, 3. Ni pa to še Kikart, ki ste dobili iz Maroka od očeta? To pa znate informacije. Ja. To bo intervju star 3 leta, to je mlajši, to je neki balon žal. Ampak dvorišče, garaža zadaj, Plečnikova, ker zdaj tudi ni več garaža. Ker Kikarca je tudi odprla vam pot, da se lahko starejšimi igrali, ker ste imeli žogo. Tudi to je res, ja, seveda, prišel sem žogo in normalno. Če nisem prinesel žoge, nisem mogel igrati, pa sem lahko igral. Normalno. Ta fotografija, breakdance ali karate kid, to je vprašanje. Pa startarske. Je tako? Ja, pa cele črne, ker sem fuzbol igral z njimi. Pošteno. Ja, breakdance, to bi bilo mladosti, takrat je prišel breakdance je prišel, kako se reče, Electric Boogie, ples, koliko se spomnim, še celo imel sem ploščo, če se ne motim. Veljka Vlahović šola 1, igrala, ki so bila tam lesena, ja, vse v enem, samo čista ulica, čisto vsak dan je za fanta v tistih časih, tako da neka mešanica vsega skupaj. Karateja pa nisem nikoli treniral. Bi pa lahko mogoče. Sanje vseh nas v tistih letih. To pa je malo več. Ja, to pa je zgodba takšna malo, ne. No, pogled je pa malo jači, ne. Če se pogovarjamo, malo sem jaz, ne vem na koga. Ampak kaj je zanimivo, ne, takrat visoke teniske Puma, kratke hlače, havajke, pa kratka majica taka, pa brez čelade, z lahkoto. Nobena težava. Na tej fotografiji je, to smo vsi ugotovili, res neverjetna podobnost z pokojnim košarkarjem Draženem Petrovićem. A resno? Ja, mislim. Dobro, to je. Mogoče. Frizura. Ko si imel lase, ne? Ja, in pa motor. Motor, dobro, to je bil motor, moja mama je bila vedno, pa dobro, ata ne.
je bila vedno proti motorju, ampak se je zgodilo, da ker imam sorodnike iz Zapač pri Ptuju in je bila botra mojemu bratrancu in me je kupila moped, kar je bilo normalno na vasi. Normalno, jaz sem to izkoristil takoj, on lahko, jaz pa ne morem. In potem sem jaz dobil prvo Tomusa, tega avtomatika, bolj pa seveda nadgradnja ATX-a, tako da, ja. Hotel sem ga frizirati, pa ga nisem, ker niso dovolili, prepočasni je bil. Ljubezen do dveh koles je ostala tudi, ne? Ja, to pa je. Dobro, zdaj je bolj po pameti. Sigurno, Ja, sigurno. pa seveda. Ni pa nogomet bil vedno edini šport, ne? Hoče. Zdaj pa živim v Hočah, zanimivo, to sem v Hoče igral in mislim, da sem celo igral tukaj z Bozgotom. Mislim, da sem igral tukaj z Bozgotom. Kdo je boljši bil? Večji, ne? Mislim, da bi se zlagal. Ja, mislim, da sem igral z Bozgotom. To pa mislim, da je celo bila slika, ne vem, če me to ni slikal, Franc Siniš. Mislim, da me on slikal, ker on je bil tam Hočano in tam igral. In ta igrišča še zdaj obstajajo, seveda. Malo so modernizirali, malo boljše, ampak v Hočah zanimivo, zdaj pa živim. Zanimivo. Basket, košarka. To pa zmagovalec, ne? To pa je spet Hoča, smo igrali z svojima sinovoma. Smo igrali, poznate zgodbo? Ne. Ne, okej. Pomeni, smo šli igrati in sem ta mlajši obožuje košarko. Mnogi se oba, ampak ta mlajši malo bolj kot starejši. In seveda, zaradi pač let, normalno je pri nas vedno neka tekmovalnost, kdo je boljši, kdo ni boljši. In ja, Luka je rekel, da me premaga z lahkoto. Starejši je potem prišel naknadno, ampak sem rekel, Luka nima šans in sem rekel, napovedal sem rezultat. Do 21 ne morem, sem rekel, do 11 lahko igrama. Trojka za 2 pika in je, sem rekel, na večer, lahko preverite, 11-4 tem premagal. Rezultat 11-4. Tako sem napovedal. Ko pa še starejši prišel, sem še njega stresal, tako da se gremo slikati za gotovo. Taka čast. In pa zadnja, tudi šah. Ja. To pa smo spet z Lukom, ja. Tu pa sta malo, rad igram šah, pošteno povedano, dosti tudi edina igrica na aplikaciji na telefonu, ki je pač. Igramo kar dosti šaha, zdaj mogoče v teh časih, ko smo na razi ne, ampak ja, dosti je res, da smo malo pozno začeli, bi lahko malo prej, ampak ja, nisem tako dober, ko mogoče zdaj izgleda ta slika, ampak se pa trudim, ja. Tu še obstaja ena zgodba. Kot otrok ste si strašno želeli psa, tudi pričakovali, da ga boste dobili za kaki božič, pa ni prišel do tega, pa ste si ga pa sami kupili. Točno tako, ja, v bistvu je, ja, to je spet ena zgodba, ki malo traja, ampak dobro, lahko skrajšam. Kot otrok sem vedno želel psa, normalno takrat Božiček ali dedek nas, kaj smo bili takrat, enostavno je napisal pismo starši, seveda, ne, da ni pes za vlog, pa je okej, in to pač sprejmeš kot otrok, če ne gre, ne gre. In potem, ko smo dobili otroka, je starejši izredno ima rad živali, imamo vsi, ampak on je takrat bil protagonizmom, rekel tega, tudi da bi imeli doma in sva rekla za ženo, ok, ko se in če se preselimo v hišo, kupimo psa, dogovorjeno. Ok, zdaj pa ta zgodna pogledate nadaljevanje. Ok, mi se preselimo v hišo, drugo jutro se zbudimo prvi v hiši, pride Jure, popraša, kdaj gremo po psa. Pomeni, otroško bil je 12 let star, takrat enostavno, smo rekli, ok, in potem smo se rekli, lej, postavimo ograjo, mi moramo prvo aklimatizirati na hišo, postavili ograjo in potem res čez 1 leto smo šli po našo gospodično, tako jo kličemo, in je ostala z nami, zelo dosti nam je pomagala, tudi moja žena, glih ni bila pristašica živali, Lukas, ta mlajši se je bal, ampak nam je izredno pozitivno vplival. Oziroma nam še vpliva. Ante Šimundža, najlepša hvala za čas, seveda obilo uspehov v privatnem in na profesionalni poti. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam.